Free is all you gotta be. Dream dreams no one else can see. Sometimes you wanna run away, but you never know what might be coming round your way. Yeah, yeah, yeah. Cause on a day like today, the whole world could change. The sun's gonna shine, shine through the rain. On a day like today, you never wanna see the sun go down. You never wanna see the sun go down. Somewhere there's a place for you. I know that you believe. Delavnica se mi je zdela zelo fajna, pač tu zabavali smo se, vsi smo se družili, pač nismo bili sam recimo z enim prijateljem, ampak s celim razredom skupaj. Delavnica se mi je zdela ful dobra, zaradi tega, ker tako, kakor smo govorili o prijateljstvu in smo lahko izvedeli pač res tiste, kaj je pomembno v prijateljstvu in pač zakaj smo sploh s kom prijatelji in zakaj se povezujemo, pač tako všeč mi je. Zdele so mi zelo v redu, oziroma odlične, brez kakršnih napak. Tako v redu je bilo. Ja, pač predstavlja pač nas, kje smo, pa kaj lahko delamo. Pač spoznavamo samega sebe. Vsak rab nekoga, da se mu zaupa, pa da ne vem, pa bolj življenje, bolj z prijatelji, kakor pa da si sam. Lahko tudi prijatelji, kaj zaupaš, mi poveš, kaj pomagaš mu, tako da nikoli nisi, tako rečen, sam. Pa
Ja, zato ker si lahko zaupamo več stvari, družbo se fajn se imamo. Ja, meni se tudi to zdi pomembno, ker če imamo na primer težave, nam samo oni lahko pomagajo. Jaz mislim, da je to vsak dan, mislim vsak dan v življenju. Uh-huh. To je pač, se lahko dogaja kadarkoli, kjerkoli. Uh-huh. Pa verbalnega nasilja in psihičnega je kar dosti, ko rečem, s strani profesorjev, sošolcev, dijakov, ne primer ene drugega. Ampak fizično nasilje je zelo slobodno, ni ga toliko. Ja, včasih pač škoda te z besedami prizadane, ampak se pač nikoli ne smeš stiti in se moraš za svojo pač dobro postaviti. Je nek problem, na katerega ne znajo reči, pa na nasilje preklopijo, pa pride do pretepa. Ja, odvisno kakšne nasilje, pač če se ne maram glih preveč mešati, čeprav tako ljudje ful govorijo, da bi pomagali, pa to se ne vem. Jaz se glih nočem preveč mešati, ka potem bom del še jaz, ki je pač noter vmešana. Je pa pač dobro, da komu poveš. Ja, jaz mislim, da je to problem. Ja, pač če bi bilo fizično, bi se probil nekak, pač namirno pogovoriti, kje je bilo narobe, zakaj je bilo narobe in če bi bilo okej do kakšnega hujšega pretepa, to pa ne vem, ko bi naredil. Če se počutim ogroženega, bom, ne vem, dokler pridejo policaji, sem lahko že končal na UKC-u, ne? Pol pa. Malo sem začela tukaj, kjer so res moji tisti prijatelji, kar se lahko res zanesem na njih, pa kjer so sam tako, pač mi za pogovarjati. Ja, sem razmišljala potem pač, kdo je res tvoj prijatelj, pa kdo pač sam tisti tvoj lažen prijatelj, kar sam rab, pač kukar te rab, potem pa pač zavržila stran, na primer. Projekt se mi zelo dopada. Zdi se mi odličen. Že ko sem videl prijavnico na razpis, ki ste jo delali, se mi je zdel briljanten v bistvu. Ker ste tako lepo zapakirali. In namen in cilj. In obenem je pa všeč zato, ker ga izvajajo, vajate mladi. In to na zelo visokem nivoju. Ko se govori o področju zdravja, se ponavadi govori zgolj o telesni, o gibanju, o prehrani. V tem vidiku pa ne, pa je to, lahko imaš to prvo in drugo, tretjega pa ne, pa s to tudi zdravja nimaš v resnici. Srednja šola Zagorje zelo dobro sodeluje že od vsega začetka z Mladinskim centrom Zagorje. Zadnja delavnica ciljem na petko je bila med dijaki zelo dobro sprejeta. Mladostniki, ki imajo dobre prijatelje, ki imajo več se pravenih prijetnih prijateljskih stikov, manj težav z duševnim zdravjem, kar pomeni, da so nekako bolj samozavestni, imajo boljšo samopodobo o sebi, se bolje nekako počutijo. Tako da jaz bi rekla sigurno, da ima to nek vpliv. Vrstniki so namreč za mladostnike zelo pomembni. Zapravi, od njih se veliko naučijo, njihovi zaupniki so lahko
bolj kot starši v tem obdobju, tako da so vrstniki vsekakor pomembni.